zdaj 2 dni po tekmi, tako da pa gre, vsak dan je boljši, tako da mislim, da bo. Regeneracija je že opravljena? Regeneracija seveda včeraj je bila že opravljena, danes še nekatere stvari treba zregenerirati, tako da vse delamo na to, da bomo pripravljeni v torek. Je ostal še kakšen spomin po tekmi na Malti? Ja, je kakšna praska ostala na nogi, ampak mislim, da je to sestavni del našega športa, tako da nič kaj takega. Pa s tekme? Ja, s tekme tudi, ja. Kako pa sedaj priprava, prvi resen trening po tekmi na Malti, pričakovanju Portugalcev, kaj bo treba postoriti, kako razmišljate? Ja, jaz mislim, da imamo dosti kakovostno reprezentanco in mislim, da če se držimo teh svojih principov, da lahko konkuriramo vsakmu. Mislim, da ne smemo odstopati od neke svoje igre, od nekih svojih principov. Danes smo se že malo gledali Portugalce, tako da imamo še ene par treningov do tekme in pripravili se bomo v najboljši možni luči. Bo potrebna večja angažiranost, borbenost, strnjenost? Ja, definitivno. Mislim, da Portugalska je zelo kakovosten nasprotnik, mislim, da to vsi vemo. Tako da jaz pa mislim tudi, da z motivacijo in željo v torek ne bo problem, se igramo proti velikemu nasprotniku in polne stolice bo še dodaten motiv, tako da mislim, da bo ena super tekma. Kako pa razmišljate proti Portugalcem o gradnji igre v napadu? O tem se še nismo nič pogovarjali, iskreno. Mislim, da še dosti časa do tekme in mislim, da bomo vsak detalj naše igre pokomentirali. S čim bi bili zadovoljni po koncu torka? Definitivno z zmago. Vem, da je to taka malo nora napoved, zmaga proti eni veliki Portugalski, ampak mi smo ekipa, ki gre na vsako tekmo gremo na zmago in dokler nam druga ekipa ne pokaže, da so boljši na igrišči, bomo vse dali od sebe, da zmagamo. Še beseda dve o klubski sezoni, kako to vse skupaj izgleda v Rusiji? Klubska sezona zaenkrat ni najbolj uspešna. Za nas v Sočiju smo na zadnjem mestu razpredelnice. Po zimi se je zamenjal tudi trener. Prišel je trener z velikim in dobrim renomejem. Tako da stvari se izboljšujejo, ampak imamo še veliko dela, da klub obdržimo v prvi ligi. Morda samo še vprašanje, če odmislimo portugalsko kot zvezdniško reprezentanco, kako pa potekajo te interni boji v ekipi? Delijo se v bistvu tudi neke vrste vstopnice za evropsko prvenstvo? Pa jaz mislim, da nas je sama ta atmosfera in povezanost med fanti nas je tudi na koncu koncev pripeljala do evropskega in mislim, da vsak posameznik hoče tudi obdržati. Je pa normalno, da znotraj ekipe, da se vsak bori za svoje mesto, ampak primarno in na prvo mesto postavljamo atmosfero. Gre morda zaradi tega tudi kaj bolj polno na treninge? Pa ne bi rekel, že od samega začetka, odkar sem se pridružil reprezentanci, sem res opazil intenzivnost na treningih in mislim, da se to ni nič spreminjalo. Tomi Horvat, spomini, prespana tekma po Malti, kaj je danes moče reči? Pa ja, mislim, da vsako tekmo gremo, da zmagamo in škoda, da to tekmo nismo zmagali, ampak vseeno neka priprava za evropsko prvenstvo in vsaka tekma nekaj prinese. Dobrodošla tekma tudi pred to s Portugalsko, razmišljanje, sedaj prvi resen trening po tej tekmi pred Portugalci, kaj menite, kaj razmišljate, kaj se pogovarjate s fanti? Pa ja, mi se moramo maksimalno pripraviti, da bomo dobro stali na igrišču in da bomo nevarni proti Portugalski in potem bomo videli, kaj bo to prineslo. Pa potem razmišljanje tudi, da bi imela Slovenija na tej tekmi z dobro organizirano igro, tudi priložnosti v napadu? Pa ja, definitivno. Vsako tekmo greš, da zmagaš in mi bomo šli tudi to tekmo in upam, da bomo na koncu imeli dober rezultat. S čim pa bi bili zadovoljni po tekmi, z borbenostjo verjetno tudi? Kaj bi bil pozitiven rezultat? Pa ja, mislim, da pokažemo eno dobro predstavo in da probamo, da iztržimo pozitiven rezultat, da bomo vreme mogoče, da zmagamo. Vse je mogoče. Če se ne motim, je bila tekma z Malto za vas prva, ki ste začeli v začetni enajsterici. Kaj to pomeni za vas? Ja, to je bila prva tekma, ki sem jo začel.
dolgo sem čakal, da bom dobil to priložnost od začetka in vesel sem, da sem odigral prvo tekmo od začetka. Vlada v reprezentanci Slovenije močna konkurenca, še močnejša kot do sedaj zaradi Evropskega prvenstva, je to dodatna motivacija za vse fante verjetno. Pa ja, mislim, da cel cajt je konkurenca, imamo dosti dobrih igralcev, tako da se vedno moraš dokazovati in biti na maksimalnem nivoju. Če pogledamo Portugalsko, ta prihaja v Stožice v eni fantastični formi, neverjetni seriji rezultatov, kaj lahko Slovenija naredi proti taki ekipi? Ja, Portugalska je res ena izmed najboljših reprezentanc na svetu, imajo top igralce, ampak vseeno prihajajo sem k nam in da jim znamo narediti težave. Katerega zvezdnika portugalske reprezentance si najbolj želite srečati na igrišču, morda Ronalda ali koga drugega? Pa ja, mislim, da Ronaldo ime že pove vse, tako da je en res najboljši igralec na svetu in bo dobro igrati proti njemu.